Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Kot poročamo tudi na našem radiju, že od včeraj danes poteka maraton merjenja hitrosti na 620 oziroma 617 no, lokacijah po celi Sloveniji. No in jaz sem zato na terenu s policistom Korenom in skupaj preverjava torej hitrost. Gospod Koren, hvala lepa, da sem lahko z vami. Dajte povedati malo, kak poteka vse skupaj. Čude, zabi, zdaj že stotič vam povem, merimo hitrost, taki pa so ljudje še vedno prehitro vozijo, jaz ne morem pomagati, pa ne bi zdaj na dolgo pa široko razlagali, pa ne bi silili v mene, ker bolj se pa zopet si norca z mene delali. Pa lepo vas prosil, če ne bi mikrofonami zraven tišali, ko ostavljamo ljudi, ne, zato ker da ne bo prv v pritožbi pisalo, razen če seveda dovoli oseba. Ja, ja, zmenjeno, ker izvolite. Miro! Ja? Sivi golf, prehiter je, ustavi ga! Dobar dan, kontrola hitrosti, dokumente. Pozdravljeni reporter Milan, lahko snemam z radija postopek, dovolite? Ja, če boš kazn mi plačo, ali kaj me vstavljaš? Me vstavljate, le prosim, uradna oseba. Ja, sam, ja, tam še dva sta, kaj me vstavljata? Ja, prehitri ste bili. Ja, koliko? Bili ste 3 km prehitri, torej to vzamemo do 5, 40 euro je kazn. Če plačate, v 8 dneh je polovica. Kaj to se splača zdaj? To se pravi, da nisem bil prehiter. Se pravi, toliko mi števec laže. Je prehiter, zdaj bili 3 km, vam pravim, kazni to. Kaj, 3 km? To je nič. Ja, za viralna pot se je bistveno povečal. Dobre, daj napiši mi. Pa to jaz ne moram reči. Že tak ste za veliko noč harali, zdaj pa daj 3 km, pa kaj te vstavljaš? To sploh se te mora biti neka toleranca. Ja, se sem že upošteval toleranco, 4 ste bili prehitri. Ja, kaj, zato nijam nič manj. Ja, lahko bi pa recimo 6 km prehitro vozili, pa bi bila višja kazn, ne, za polovico, ampak bi vam jaz pol pot 5 dol potegnil. Ti boš povtegnil, napišite. No tako, zdaj se pa iz Velika Vlahoviča selimo na Šentilsko. Policijsko ren, zdaj smo tukaj, kar nadaljujte z delom, ne? Hvala, gospod šef. Ja, ni problema. Je lepo prosim, če bi se obnašali, no? Sivi golf, ustavi, prehiter je! Kaj ni ta gospod že prej bil? Odstranite se, lepo prosim. Dobar dan, kontrola prometa. Hitrost merimo. Dokumente. Kaj me zabavaš, ali kaj? Niti ne, bili ste 3 km prehitri. A pre 3-4 ura si me vstavo, kaj 3 km prehitri? Zbriši, zresetiraj pištolo, če imaš stare podatke gor. Tele. Občan, Leo, prosim, obnašajte se, uradna oseba, sem 3 km prehitri. A ne, bili... če sem prej bil to prehiter. Zdaj ste bili 3 km oziroma 4, če sem natančen, pa vam toleranco upoštevam, 40 euro je kazen, ali pa 20, če v 8 dneh plačate. Kaj, ti si nora, kaj si? Dobro, kaj ste vi, Niki Lauda, kaj, zdaj ste enkrat plačali, zdaj bote pa pol mesta pobili, ali kaj pa divjali? Pa 3 km sem prekoračal, kaj si ti nor? JRM, mogoče? Aj, piši, daj, meden. Kaj ste rekli? Nič. Ura kasneje je in zdaj sva se s policistom Korenom preselila v Kamnico. Kaj vi že nijate dovolj, jaz bi brez vas nadaljeval. Malo še, ja. Sivi golf, prehiter! A čujte, policijsko koren, zdaj sem si pa registracijo zapomnil, to je spet isti, gospod. A vas, no vas lepo prosil, če se ne bi vtikovali v moj posel. Dobar dan, lepo zdrav. Ne. Dobar dan, lepo zdrav. Kontrola hitrost je vozniško prometno prekolačil ste hitrost za koliko? Za 3 km. 4 čez natančno. Pa govori se v p***o materno. Pa prita raz babo na piknik, če bi se raz mano družil, pa kaj ti si blesal, kaj? Prita, požeri ražniče, čevape, vse skup, pa kaj ti si noral, kaj si? En podatek, imaš gor 3 km, pa ne moš me drkat cel dan, kaj me zasleduješ? Kaj me zasleduješ? JRM, občan. 6 piro sem vmes pil, ker sem žučen že, plus trava rico, kaj še mi dal zapihat? Pa dobro, kaj vam jaz napišem? Grozno kazna, kaj pa sem zmešalo, ali kaj? Pa vi ste prekoračili za 3 km hitrost. Kaj je, Dodl, ti, kaj me zijaš ti? Nič, pa, nič. Kaj me zijaš ti? Ti mu govoriš? Pa kaj vi ste blesavi, ali kaj ste pa ti samo mene drapaš, ali kaj? To ne, mislim, ne da bi se to želel, ampak ste med bolj strajnimi danes. Pa goni se v k***. Kaj pravite? Nič. Dame, gospodje, da nasliš, ne posebite, resnica ni plenica, pa vendar marsikovo smrdi.